zaključku letošnjega leta lahko rečem, da smo zadovoljni vse tisto, kar smo v letošnjem letu realizirali. Vemo, da denar je vedno manj, občine nekako so vedno bolj prikrajšane glede financiranja strani države, ampak kljub temu nam je uspelo vse tisto, kar smo si zastavili, tudi realizirati. Če omenim mogoče samo tri projekte na področju investicij, izgradnja nove povezovalne ceste za naselje Trlično, kjer smo s tem ukinili dva nezavarovana železniška prehoda, izgradnja sodobnega zunanjega košarkarskega igrišča v športnem parku na območju Donačke gore smo dogradili vodovod. Sem pa zelo zadovoljen, da smo, bi rekel, v toku celotnega leta lahko izvajali vse zakonsko obvezne naloge, skratka, vsi proračunski uporabniki so imeli zagotovljena finančna sredstva. Kar se tiče prihodnega leta, želja potreb je še vedno veliko. Jaz upam, da vse tisto, kar imamo dejansko že ker pri nas imamo dvoletni proračun, da bomo tudi v prihodnjem letu realizirali. Kar se tiče slovenskega okvira, je v letošnjem letu zaznamovalo nekaj dogodkov. Jaz bi omenil sprejem arbitražnega sporazuma. Vemo, nekako tako kot je bilo pričakovano, Hrvaška pravzaprav ta sporazum bojkotira, vedno bolj počasi teče, tudi z nekako mešanimi občutki to sprejemamo tudi, bi rekel, v slovenskem prostoru. Drugi pomemben dogodek je prav gotovo bil izvolitev novega predsednika države, ki je nekako po pričakovanju dosedanji predsednik Borut Pahor tudi dobil nov mandat. Pa nekako, če zaključim v kontekstu, kar se je dogajalo, bi tudi nekako zaključil s tistim, kar se ni dogajalo, pa kar se bi bilo potrebno zgoditi. To tisto, kar je vlada Mira Cerarja obljubljala, kar bo postorila, predvsem mislim na področju zdravstva, na področju pokojninske zakonodaje in tako dalje. Vemo, kakšne so čakalne vrste, vemo, da prebivalstvo se nam stara, pokojninska reforma bi se morala tudi sprejeti, pa še marsikaj, in tega ni bilo postorjeno. Kar se tiče dogodkov v nekem svetovnem merilu, sam osebno menim, da je nekako nas nenehno novoizvoljeni predsednik Trump presenečal z različnimi izjavami, da skratka, nekako temu smo se že navadili, Severna Koreja nekako rožlja z orožjem, kar ni dobro, pa bi rekel tudi, da dejansko še vedno je nevarnost terorističnih napadov, kar je pravzaprav tudi bilo dejansko nekajkrat izvedeno v letošnjem letu. Ja, prav gotovo nas v prihodnjem letu na državnem nivoju čakajo tisti najpomembnejši dogodek, to so državnozborske volitve. Enako je na lokalnem nivoju, kjer bodo lokalne volitve, kar se tiče v nekem svetovnem merilu. Jaz upam, da kakih večjih pretresov ne bo v okviru Evropske unije. Vemo, dogaja se Brexit in tako dalje. In upam, da nekako bo prihodnje leto nekako potekalo v dialogu, v sodelovanju, predvsem tistih, ki so odgovorni za vodenje svetovne politike.